Lepo pozdravljeni in dobrodošli v današnji priložnosti. Namen današnjega posnetka je, da vam razkažemo edinstveno atrijsko hišo, ki je prava redkost na nepremičninskem trgu. Hiška ima naslednjo razporeditev: predprostor hodnik, manjša garaža, kabinet ali shramba, večji osrednji prostor z izhodom na teraso in zelenico, kuhinja z jedilnico, otroška soba, spalnica, stranišče in kopalnica. Primerna je za manjšo družino, ki si želi bivanja na mirni lokaciji z vso potrebno infrastrukturo v bližini. Za ogled in nakup te enkratne priložnosti me pokličite takoj. Se vidimo na ogledu.